Lepo pozdravljeni vsi, ki radi berete. Dobrodošli v oddaji Beremo na Nova24 TV. V studiu danes prav zelo lepo pozdravljam današnjega gosta, gospoda Rajka Topolovca iz Ptuja. Gospod Topolovec prihaja iz Ptuja. Je, kot sam pravi, vešmešter, mojster za vse in bi danes skoraj da midva priletela s svojim letalom, ki si ga sam naredil, kot izumitelj, pa nismo imela tlele parkinga, ne, Ljubljani. Ja. Gospod Topolovec je avtor 6 knjig, ki jih imava danes pred seboj in spregovorila bova predvsem o manj znanem ormoškem Petričku, sicer pa bova poklepetala še o marsičem. V svojih 6 knjigah opisujete usodo povojne domovine v vašem lokalnem okolju. Prvo knjigo ste napisali leta 1998, Pot do kruha. Tam opisujete svojo lastno usodo, kulaškega otroka. Opisujete tudi usodo vašega očeta, ki je bil 3-krat poslan v koncentracijsko taborišče, pravite v Gulag. Gulag, ja. V knjigi Kraj prišlekov iz leta 2002 opisujete Kidričevo, ja. Kidričevo, ki je v pol stoletja 5-krat spremenilo ime kraja. 2009. Ste napisali knjigo Vse je zapovedati. To pa je zbornik spisov in pisem. Omenite heroja, torej pišete o heroju Kerenčiču, o Jošku Tomažiču. Objavljate svoje prispevke v medijih, ki jih je, vaših prispevkov je več kot 200. Priložite v tej knjigi pa tudi nekaj grozilnih pisem. Mogoče bova kakšno uspela reči še na to temo. V knjigi Ormoški Petriček iz leta 2012 pa spregovorite o koncentracijskem taborišču za otroke v Strnišču in potem v Ormožu. To je knjiga, o kateri bova kasneje, torej, več spregovorila. Predzadnja knjiga je Podaljšano partizanstvo. Napisali ste jo leta 2014 in tam objavljate pričevanja vaščanov iz rojstnega kraja o domačih partizanih. Zadnja knjiga pa je Ves mešter. Jaz vam moram priznati, da te besede prej nisem poznala, to je prleška beseda, a ne? In pomeni človeka, ki je zelo ročno spreten, ki je izumitelj, ki je, skratka, opisuje vas. Vendar pa v tej knjigi vi predstavite potem tudi prleškega izumitelja, pisatelja, prijatelja in sodelavca iz Ptuja. Kaj bi temu uvodu še dodal? Rekla se, da sem kulaški sin. Takrat, ko sem osnovno šolo 4 razrede naredil v rojstnem kraju, moram reči, da so 2 leti v nemško šolo hodil, potem pa 2 leti v slovensko povojne. Takrat se je ravno začela ta jemanje, kolhozi so se pripravili, da bodo in so starši rekli, kmalo kmeta več ne bo. Tisto, kar boš imel v glavi, tisto ti bo ostalo in se me poslali v nižji gimnazijo naprej v Ormož. Tam v Ormožu sem bil v internatu 4 leta, oziroma 2 leti. 2 leti potem so v Ormožu internatu kinili in so nas, ki so v Ljutomeru novega naredili, pa so nas tiste, ki smo spazili pod okraj Ljutomer, preselili v Ljutomer. Pa sem tam 2 leti končal do male mature. Po malo maturi pa sem se to odločil kot že nekako tehniško navdarjene za srednjo tehnično šolo v Ljubljani, ki je bila takrat leta 1953 še edina šola v Sloveniji. In se je potem postal metalurški tehnik 4 leta in še z toplo diplomo sem se vračal domov. In med tem sem izstopil v Kidričevem.
takratni tovarni Boris Kidič, Kidič v tovarni Aluminija in sem tam zaprosil za službo in tako je dobil. Tako da tisto leto sem bolj malo imel počitnic. No, to pa ni bil konec vašega šolanja, vi ste potem nadaljevali in ste postali diplomirani inženir. Ne morem reči, da ker vse teh 8 let internata je oče plačeval, ker štipendije nisem dobil, ker sem bil kolaški sin. In ne moram reči, da dejansko meni ta sistem bil še nič pripomogel k moji izobrazbi. Med delom je potem, ko sem bil 45 let star, se potem to študiral za inženir organizacije dela. In s tem sem potem delal do konca, do upokojitve. V Kidričevem, v tovarni Aluminija. Ja. Celo delovno dobo sem delal v Aluminiju in Kidričevem. Zdaj pa sem že 26 let svobodni penzionist. In v tem času vam je uspelo napisati 6 knjig, eno od teh lansko leto, ko ste bili že čez 80. Omenili ste, da ste delali v Kidričevem. Ena od vaših knjig tudi govori o Kidričevem kot o kraju prišlekov. Bi nam povedali več o tem, kako je prišlo do tega, da je Kidričevo 5-krat v pol stoletja zamenjalo ime kraja? Kidričevo je sploh fenomen svetovnega okvira. Nikjer danes ni več tam, kjer je prej vladal komunizem, ni več krajev, mest z imenom kultnim. Kidričevo pa je. Večkrat se tako v priliki, če me kdo kaj sprašuje, o tem znam pošaliti, pa rečem, nimo mi samo krajinske klobase pa lipicancov, imamo tudi edini na sveti Kidričevo. To je peto ime, kot ste rekli, res. Ne. Prvo izvirno ime je Strnišče. To je pokošena žito, podrta šuma, tisto, kar gleda ven, to je Strnišče. In potem je Strnišče dobilo ime. To ime pa je potem bilo nekako do prve svetovne vojne. Ko se začela prva svetovna vojna, pa so že avstro-ugrske vojaški kartah že pisalo Šterntal. Šterntal pa je nastal po enem gradu. In ker, ko se je grof sazidal tam, Kidričevem zdaj grad, je malo večer po nebi pogledal, pa je rekel Zvezdna dolina. In tako je potem Šterntal nastal. Zvezdna dolina, ja. To je zdaj drugi ime. Ne? Po končani prvi svetovni vojni pa je potem bivša Jugoslavija spet vrnila ime v Strnišče, izvirno. Ne? In to izvirno Strnišče je bilo do prihoda do nemške oblasti, do Hitlera. Takrat pa je spet bil Šterntal za časa te nemške okupacije, ko so tudi tovarno začeli graditi. In po končani vojni pa je nekaj časa spet bil Strnišče, potem pa je bilo, ko je Kidričevo spremenjeno v ime Kidričevo. Tako je 5 imen. In je ostalo Kidričevo še ostalo. Dan danes. Ja. Kako pa ljudje gledajo na to? Takrat to ni še ni dost pomislil po samosvojitvi. So razni poglede na to. Mene so celo obtoževali, da sem v mojih knjigah pisal, ko bi se mogla zdaj prenovati Kidričevo. Ampak tega nisem pisal, sem pa pisal to, da je edini kraj na svetu še, kjer ima kultno ime po Kidričevo, po veličini komunistični. Tam je tudi kip brez glave. Ja. Kidričev kip brez glave. Kidričev so postavili leta 73 spomenik Kidričev. In ta spomenik je na pedestalu z aluminija, ki sem tudi jaz zgavljivo v ljubarni, ki sem bil vodja brata. In 11. leta 2011 je za novo leto nešče
ukradel ta, to glavo, okrog 150 kil bruna je bilo po mojem. In takrat so tisti, ki so brali moje knjige, mislim, z leve strani, rekli, to bi lahko bil Topolovec, organizator, on piše, stalno nekaj v Kidričevem, pa da to ne pravilno, pa to. No, potem pa so neka svobodna iniciativa je bila, pa to so sami levi bili, ne. In so celo začeli govoriti na glas to, ne, da bi naj jaz to pripomogel, da bi naj ukradli cigani, to, da se jaz organiziral. To ampak samo te... glavo. Samo ja, glavo, sam, ja. Ono še stoji, ne, podstavek še stoji. In da lahko so tako javno povem, jaz sem bil trikrat v lokalnem časopisu, ptujski šarski tednik, po imenu imenovan, da sem jaz tiste. Enkrat celo sem videl, da nisem bral nikoli, ampak sem videl, da še povdareno je bilo moje ime, s povdarenimi črkami. In tisti čas 11. leta, 2014, je tudi bila v tujskem radiju ena urna oddaja, vroča linija se je reklo, kjer se je tam eno uro razpravljalo, kdo bi to naredil, pa tak naprej. No. In novinarka je meni klicala pred oddajo domov, vas bom povezala preko telefona. Tam pa so bili že štiri bivši župani, pa ta svobodna iniciativa med trije, jaz ne vem. In tam eno uro sem jaz doma poslušal to klepetanje. Oni, župani so trdili, da to nikako ne more biti, da bi to jaz bil. Oni pa so trdili, češ, da sem to že pisal, pa da sem bil nekaj dni pred tem dogodkom pri župani, so videli, da smo se pogovarjali, tako da bi nekako ne črte delalo, kdo bi to naredil. No, jaz sem samo čakal o tem, da doma kako razlišene od notranjih organov policije, pa nič ni bilo. Pa sem mimo grede enega vprašal, ki malo poznam, kak, dete imate kaj zaslišali, pa je rekel z roko mahnu, pozdravi, to samo mahnu je pa rekel, to. Je že mimo. Bilo sem, da ni resna stvar, ne. Kar tudi ni more biti, ne, ker jaz, kjer me dobro poznajo, ve, da jaz to nisem bil poleg, ne. No, potem pa se je ta zgodba nadaljevala naprej, in so, češ, glava je kralna, pa so dali ti svobodno iniciativo, oziroma tudi tovarna je pripomagala, odliti novo glavo, ki se je zdaj postavilo pred tovarno, ker z izgovorom, da župan ni ponovno dovolil postaviti na pedestal v Kidričevem. No in letos, ko je za novo leto nešel svinjsko glavo gor na ta pedestal prazen dal, sem bil spet od strani večera eno intervju, nisem jaz. Nisem nekako omenil, da to ni še ni ukradlo, ampak da je to demontirano bilo. Ne. No, ampak, kako sem pazil večeri, ni tako pisalo, ni da bi demontaža. No. Je pa sem se Duška dal, ki je tudi bil v intervju ta umetnik Grković, ki je delal kip. On je prvo rekel, jaz ne bom v tem debatiral, to so norije pa to, kaj delajo. Ne. No, potem je pa lepo vedel, to sem si dobro zapomnil v tem komentaru, da je rekel, sicer pa Kidriča niti Stalin ni maral. Ne. Zato pa nikoli ni bil pri njem Moskvi Kidrič. To sem tudi z druge strani slišal. No, potem pa intervju župana pa je rekel, ja, jaz nisem dovolil postaviti, zato, ker so hteli, da bi jaz ponovno govor imel. Govor je bil leta 1973, takrat je Pleh muzika igrala in zakaj bi zdaj ponovno, ne. Da bi se še kdo, ki iz Goza pa smijal, ne, kak smo. No, no in tako je, da tega, ki je sinjsko glavo za ovo, pa se še manj da vedno išče. Petriček pri Celju ni bilo edino koncentracijsko taborišče za otroke, kamor je povojna komunistična oblast strpala otroke, katerih starši so bili bodisi pobiti v teh povojnih pobojih, ali izgnani, ali pa zaprti.
Zgodba z celjskega Petrička je bolj poznana mogoče zaradi Otove knjige, po kateri je bil posnet film 2007. Ta film je bil zelo prepoznan, nagrajen tudi na Portoroškem festivalu. Otroci na Petričku pri Celju so bili stari od 2 mesecev do 10 let, pardon, do 18 let. Ormoški Petriček je pa tudi koncentracijsko taborišče, kamor so zaprli otroke, vendar je pa manj poznan. In ena od vaših knjig govori tudi o tej zelo temni plati slovenske zgodovine. 15. avgusta 45 so partizani, torej po vojni, to je bilo avgusta, so partizani materam, ki so bile zaprte v koncentracijskem taborišču Kidričevo, stranišču Šterntalu, torej vzeli 350 otrok, po nekaterih podatkih 400 otrok, od dojenčkov do 10 let starosti. In to grozodejstvo je še danes povsem nedoumno. Kako je lahko človek storil kaj takšnega? Kako tak človek lahko živi sam s seboj, s tem grehom nad sabo, s to težo bremena, ne da bi se opravičil, ne da bi priznal, da je bilo to narobe, da je bilo storjeno nekaj nezaslišanega in tudi ne da bi obžaloval. Ampak greva lepo po vrsti. Kako je prišlo do tega, da ste napisali knjigo o Ormoškem Petričku? Tu bi lahko malo popravil. To so bili otroci iz koncentracijskega taborišča Kidričevo po vojni, oziroma Strniša se je še imenovalo takrat. To so bili, tu so bili zaprti starši tudi otroci. Starši pa so bili tisti, ki so bili namenjeni za izgon iz Jugoslavije. To so bili Avstrijci, Mađari, ne več je bilo tu okrog Avstrijcev, pa mešanih zakonov. Tisti, ki so tu čez Pohred, Maribora pa do Črna na Koroškem, tu je pri tem mešanih zakonov bilo, ker časih je ta meja, časa Ogrske ni niti vstala, so kar prihodili v zeleni meja in je bilo mešanih zakonov. No, vsak, ki je malo nemški vedel, ki se doma govori, ali mate, ali je bil namenjen za izgon in ti so bili tukaj zaprte. To taborišče pa se odkrila, to je bilo delovno taborišče nemško, to tovarno gradnje, ki je Hitler tu aluminij, rabo je aluminij za vojskovanje. In je to taborišče sta odkrila po vojne ta prostore, Ribičič pa Polak. Polak Knoj, Ribičič pa Ozna. In sta mačko svojemu šefu javila, da se najšla prostora za taborišče, nisem rekla koncentracijsko, za 25.000 zapornikov. 25.000 zapornikov. No, toliko ni bilo, ampak nekaj pa se govori, da je 17.000 pa jih je bilo zaprtih tu, ne več. No. In to so bile hude, in tam avgusta se začela neka amnestija mednarodna, da bi malo to olajšali, ker so ti tu, ne samo to, da bi še tudi, no, in se prišla ena mednarodna komisija malo inšpecirati to dovoljšče. To je bil Rdeč križ, in prvo, kar so videli, so da otroci po starejši zapornik ne spada skupaj in so otroce pa tam bolj moždale v graščino, ki je bila prazna. Ne. Tako so te starejši ostale, no. In tako v Ormoži ni tu bila koncentracijsko taborišče, ali tu so deca se prvič pošteno jedli in je dosti umrlo tudi zaradi te, ker so prvič ne jedli. Večino pa so bili vsi okuženi s tifusa, v Strnišu lal tifus, ne takrat. Okrog 450, moj jaz podatek, da je bilo otrok. In tu so bili pa stari od dojenčkov do od 2 leti pa do 15, tako nekako. Ne. Manjši pa so stali pri materi v taborišču. Pa tisti, ki so še dojile pa to. Taborišče skupaj so kar ženskam deliki bili skupaj. Ne. In v Ormože torej ni bilo tako koncentračko, ker so tu so lahko jedli, kako se teli.
In je bilo pravzaprav, no, ker ti moji pričevalci, ki si 11 v knjigi napisal kraj Ormoški Petriček, 11 se je uspel dojeti nekaj v Avstriji, nekaj v Mažarski, nekaj tu pri nas, in so razlagali tudi te stvari, da včas, ti starejši so pobegnili včasih Ormoženi z grada ven. Aha, in se starejši otroci. Po mesi so vlovili in so pregnali in enega so zvezali k enemu drevu in potem pa je pod noga so pol šusu spustili iz stražari, ne. Da so ga strašili, ni da bi njega, ne. Da potem, da ne bo več pobegnil, ne. Strah. Alen pa je to gledal iz okna, pa me je to govoril, da je to bilo. No. Pravzaprav, knjiga pa se lahko napisala šele takrat, ko se neki dokument dobil. To pa se je dobil župnišče. Župnišče je imelo evidenco, kateri so bili pokopani na pokopališče. Ne? In to je našo gospod Šumanjak, podžupan Ormoške, bivši podpredsednik državnega sveta, je našel ta spisek in to je meni prinesel pokazati in potem se je jaz odločil, da je knjigo napisan, neki papir je bil, ne. In se je to knjigo napisal. Knjiga je precej odmevna, ko ste rekli, no. Ja. Spomnim se enega, ki je po noči me klical v njih 11, pa se je jokil zraven, da je rekel, knjigo bere. Za hip bova prekinila najin pogovor z reklamami, pa se vrneva čez trenutek. Pravite, da lokalni župnik je uspel neko določeno število teh otrok, žrtev, pokopati na vaškem pokopališču. Ormoškem, ja. Ormoškem, ja. Potem pa tega dovoljenja enostavno ni več dobil. Očitno je bilo žrtev preveč. Zakaj je šlo pravzaprav tam? Knjigo umrlih pokopanih je najedno 49 imen teh otrok. Pri vsakem je zapisano srčne težave, griža, tako, glavnem ne moglo s tifus. Ne. No, ti preživeli pričevalci, ki se je rekel, da se je nes potem uspel dobiti, ne, pa so znali povedati, da so tudi včasih pokopali, v zoknem videli, da so pokopali ki tam krog rečine v gozdovi, pa tam tudi teh pa si kurno nikjer ni zabeleženo. Ne. In takrat, ko je se ta najdo za spisek, se je eno dobro vesele, pa se knjigo napisal. Ne, to. Rad pa bi povedal še eno zgodbo okrog tega Ormoškega Petrička. Že leta 1998, ko sem imel prvo knjigo Pod do kruha, ki sem že govoril o njej, mi je ormoški predsednik takrat krščanskih demokratov organiziral predstavitev v gradu. In jaz sem v začetka povedal v tem prostoru, v tistem dvorani, mi je zavadlal povedal, da so grofico Mariborsko oznico ortirali, pa sem to povedal. Potem pa sem se še spomnil, da ljudje govorijo, da bi naj tu v Ormožu v tem gradu tudi otroci bili zaprte po vojni. Ne. In sem tudi v tam nekaj povedal, ne. Koliko sem vedel, takrat se ni vedelo kaj dost. Ne. No, to pa ni upastalo novinarom. Nekaj jih je kar odišlo, ko sem začel tu govoriti, nekaj pa je počakalo in na koncu je preletela z mikrofonom, oni, ki so mislili knjigo kupiti, so mogli čakati. Prvo vprašanje je postavila, kak sem mogel tako knjigo napisati, sad sem pa dobro službo imel, pa to, pa kaj mi je menjkalo, ne, da sem tako knjigo napisal. No, drug dan pa sem tu šel v trgovino, pa so tako na Rahu Radio Maribor imeli, ne, pa sem tako počujem nekaj to polovac govori, pa se postavim malo bliže mi tem ozvočju, ko poslušam. Pa pravi ta novinarka, ki me tam intervjuvala, pravi, snoč je bila predstavitev knjige, moramo že. Avtor je vse druge, ne laži, govoril, pa se izmišljeval nekaj samo o svoji knjigi in še povedal. Torej, o teh otroci so takrat laži še bile leta 1998. Danes, ko je knjiga že par let v teku, ni še več ne reče, da so to kakaj laži. Ja.
Se imate dokaze, se so... Ja, imam dokaze, ja. Ne. Imate dokaze, dokaze, imam tisto, materialne kar dokaze župniki in priče. Župniki imeli, tako, ne. Dokumente. Drugi dokumentov pa ni. Ja. Tudi za Kidričevo, ko se je prvič se pozdravil povedati, ko se v Kidričevo knjigo pisal, je bila dilema, moja dilema je bila kot avtora, koliko bi naj mrtvih zapisal, da je bilo v koncentracijske dvorišče. Pa sem zapisal 5000. Potem pa so skočili na mene z leve strani, češ, več kot 200, jih ni bilo. Tako, ker če pa zdava glav, manj je rekel, da je 480, on na pohorje zvozil streljati, samo iz sniča. Ki so pa tisti, ki si po šumi krok ležil, ki se v tovarni kaj zapičilo, so v Ljubanje, vem, prišli, ne, iz zemlje, ki se kaj gradilo. No, dan so tudi več nič, nič ne reče. No, potem pa so, ko je knjiga šla, pa so me eni izgrabili, češ, da sem preveč napisal, ali pa so rekli, 8000 moral, ne 5000, sigurno je toliko mrtvih. Napaka pa je, glavni krivo pa je to, dokumentov nobenih. Ni zaporniših knjig, ni spiska o mrtvih. Razen tisto, kar so bili za časa komisije, rečega križa mednarodne, tisti so evidentirani v Šipniji Lovrencu, da so pokopalni bili. In to je bilo v 10 dneh nekaj 57, meni zdi, zdaj pa to računam, da če to tak stalo teklo, koliko je to vse skupaj prija, tako je številka krok 5000. Ko se je, se pravi, stvari so se dejansko spremenile takrat, ko je 45. leta Mednarodna komisija Rdečega križa avgusta ja. obiskala ja. Taborišče. Ja, to še bom tudi povedal, ja. Takrat je bilo oktobra ukinjeno to koncentracijsko taborišče, ja. Največje slovensko, kar so bili za 95.000, kot smo rekla, ne. Te barake so podrli in so odpeljali na progo Šama Carajevo pa te bladinske akcije, ne. Ampak z zapore v Kidričevo pa še ni končalo. Ko sem knjigo pisal, to knjigo pisal sem tudi nekaj starih, še živečih delavcev intervju imel, pa so me rekli, eden je bil še progovne skupine, ki so popravili železnice pa delali novo takrat. Pa rekel, vsak dan se mora klicati policijo tam prek plota, da jih pregnal ani 30-40, da so proge nosili. Ne. Torej so zaporniki še pozneje bili. Eden drugi pa mi je rekel, ja, še tovarno so pometali pred otvoritvijo leta 1954 je otvoritve tovarne. Še takrat so ne bili. Bile so pa ti nazivi takrat, pa so bile zapore ali dobriče za prezgojo. Za prezgojo, ja. Za prezgojo. To so bili tiste, predvsem študenti teologije. In tam so jih vsak dan, jaz smo intervjuvali o tej knjigi, še so živeli takrat. Vsak dan so jih rekli, če bote šli še delati tehniko, prazmeništvo, bote imeli štipendije. No, eden pa me tudi takrat povedal, veste, 48 kil se imel po sabogu, 50 kil ne vreče, vsak dan, cel dan vsiti iz vogonu dol, cementa. 50 kil ne vreče, pa 48 kil človek imel. Tako je bilo. To je bilo tovorišče za prezgojo. Je pa je bilo še eno tovorišče, to je za družino prezgojo. To je združeno prezgoje, to bilo, ono je bilo za prostovoljno, ali kako je se rekli. No. Za družbeno koristno delo. Koristno delo, tako ja. Je. Družbeno tako je, koristno tako. Delo je to bilo, ja. To bilo drugo. Te dvite obrišče pa so nekje do 54, 53, bile. Tudi Drobnič, pri bivši minister, oziroma javni tožilec, on je tudi tu bil zaprt. In se je bil enkrat pred njemu, samo to knjigo nosil na dom, in je pokazal, kako si je nož naredil v Kidričevem. Da na vlak položi žavel, pa je šel vlak v lokomotivo prik, pa me ga zvaljala, on pa se potem še z lesa naredil. Potem pa taka straha imel skoc, če mu našli v omari doma nož, ne, kot zapornik. Ne. Pa mu na srečo nisli in je ta nož pokazal, še ga je imel. Zdaj je umrl nedolgo. Nedolgo nazaj, ja. Preživela iz tega taborišča sta bila tudi Hubert Kaspar in Terezija Tomažič. Ja.
Ta dva sta bila kot otroka zaprta, najprej na Šterntalu, potem pa v gradu Ormožu, danes pa živita v okolici Maribora. Ja. Pričujeta, da je bil edini greh njunih staršev to, da sta očeta bila Nemca, tako kot ste prej omenili. Ja. Povedala sta, da so očeta takoj ubili, s tem, da otroci tega niso vedeli, mame zaprli, otroke ločili in jih tudi zaprli. No in pretresljivo je bilo pa tole, ko sta povedala, da je ogromno otrok ob zaprtju tega taborišča čakalo svoje mame, mam pa ni bilo, mame so bile že takrat mrtve. Kaj se je potem s temi otroki dogajalo? Imate dobro, tudi te... Dobro, da sta ta dva omenili. Ta dva sta tudi sodelovala pri filmu Oroški tiče, ki je tudi film posnet. In sta lepo pričala, tako je zelo, film je zanimiv, pol ure traja. Ta Gaspar je, Kaspar je, mi je povedal, celo v filmu tudi pa v knjigi imamo zapisalo, kakšna lakota je bila v strnišču. Je rekel, je človek, ko moral po noči pod odejo, pa bi mogli javiti, da je namrl, da bi vuni zanetli, pa nismo javili, ker smo ga po noči odili jest, potem drugo noč pod odejo odignili, tako smo lačno bili. Na njegov račun. To vsa travo, vsa sem spojedli, taka lakota je bila. To pa ni čudno, da so potem volimo še kruzne župo lejeli, pa tega jih je dosti umrlo. Ja, tako so se prenajedli v hipo, ja. Ne? To je, torej, vidite, kanibalizem je bil tudi pri nas, pa ni še toga nikjer ni omenil. Pa še nekaj bi rad povedal, zdaj sem se ravno spomnil. V tem knjigi, ono še triček, imam tudi eno besedo, ledeni Iksodus. To, ko smo prišli ti, iz Ormoža domov tudi, koncem leta tega, ne, ta se je povedali datum. Ja. Pa so doma bili mesec, ni dober mesec, ni dva meseca, pa so ponovno prišli udbo uretirati, ker so takrat vlak zrihtali za izvoz v Avstrijo. In so ponovno mogli iti, ne. Pol ure časa je nič dosti prtlaga, pa tako je bilo, komanda, ne. Avto čaka dola. In to je bilo 4. januarja, je šel vlak iz Maribora, živinski razpadajoči vagon v Avstrijo. In mesec dni so se do Dunaja vozili. In med tem času je na Mačarskem taka zima nastopila minus 20 stopin, da jih je na stotine zmrznilo v vagonih. In tega podatka še nikjer. Nikjer. No in... Dor, pravi, to me je pravila ena Avstrijka, ki je pričevalka tudi od te dvije sestre sele. Rekla, naša mama je bila tako pomazna, da se je kocu vzela, pa smo se vsi v kocu zavili, pa smo notri preživili. Drugi, ki pa koce ne imel, pa poletne obleko, pa minus 20 stopin, ti si zmrzni. To dolgo pa so vozili zato, ko si se Ruse, kot komandanti vzhodne cone, niso mogli z Angleže, zmeniti, ki so vladali zahodne cone bile Avstrije. Nisi se mogli samo zmeniti in oni pa to, tam v Kotoribi, pa Načka Liži, tam so oni stali na mrazi, sibirski mraz. In tam so kar kot klada vun metali te otroke večino, pa matere. Očete pa tako postrijali že prej. Že prej, ja, ne? No, zavod lavom je povedal, da od te gospe, ki so omenili, ki še živi, nans, ne, ki, on je izvedela potem, da oče streljali pri Arehu na pohri, ne. Pa tja potem je nožila rošte, nosila. Strahovito. To ja. Je strahovit del slovenske zgodovine. Ja, še to lahko povem, ne, če še časa, kaj. Ko sem predstavljal to knjigo pa v Avstriji, v Tinju, pri Celovcu, pa sem se predstavljal, da so alternativni pisec. Ne? Pa so potem ti Avstrijci, Slovenci sprašovali, zakaj to je pomenševalno ime. Rekel, zato, ker jaz lahko samo popravljam zgodino, jaz spremeniti zgodino ne moram, zato pravim, da so alternativni pisec. Tako sem malo počasiti. Sreči obstajajo tudi takšni ljudje, ki si upajo zapisati resnico. Yeah. Takšnega
razčlovečenega človeka je ustvarila ta totalitaristična, komunistična ideologija. In to v državi, v sodobni državi, kakršna smo danes, se nismo sposobni poenotiti, da bi ta zločin vsi enotno obsodili. Gospod Topolovec, najlepša hvala za vaš obisk v našem studiu. Spoštovani gledalci, nasvidenje do prihodnjič.